Evropski parlament je v zadnjih dneh namenil veliko pozornosti enakosti med spoloma in pravicam žensk, s poudarkom na povečanju števila žensk v upravah največjih podjetij v Evropski uniji. Odbor za pravice žensk in enakost med spoloma je v začetku tega tedna potrdil poročilo o večji zastopanosti žensk v upravah podjetjih. Prva ovira glede zakonodajnega dokumenta, ki med podjetniki dvignil veliko prahu v zadnjem letu, je tako premagana. Naslednji korak je glasovanje na plenarnem zasedanju, ki naj bi potekalo v mesecu novembru. Predlog direktive nastal kot odgovor na slabo zastopanost žensk na najvišjih odločevalskih pozicijah v gospodarstvu. Trenutne številke kažejo, da ženske predstavljajo le 14% vseh članov in članic uprav evropskih podjetij. V Sloveniji so številke zelo podobne. To ima negativne učinke na naše gospodarstvo, saj so raziskave pokazale, da so podjetja z višjim številom žensk v upravah bolj uspešna. To pa zato, ker se uprave posebej posvetijo iskanju najboljših kandidatk za visoke funkcije. Naj na začetek naštejem nekaj glavnih argumentov, zakaj je enakopravnost med spolom na najvišjih položajih odločanja v gospodarstvu tako pomembna. Različne študije kažejo, da podjetja z večjim deležem žensk na najvišjih položajih zagotavljajo močno organizacijsko in finančno uspešnost. Prav tako raznolikost med zaposlenimi in člani in članicami uprav povečuje ustvarjalnost, inovativnost, z dodajanjem komplementarnih znanj, spretnost in izkušenj. Ne nazadnje pa je treba omeniti tudi to, da po zadnjih ocenah ženske nadzorujejo okoli 70% odločitve potrošnikov. Predlagana direktiva Evropske komisije določa cilj 40% prisotnosti premalo zastopanega spola med neizvršnimi direktorji gospodarskih družb. Podjetja, ki imajo manj kot 40% premalo zastopanega spola med neizvršnimi direktorji, bodo morala na te položaje imenovati osebe na podlagi primerjalne analize kvalifikacij vseh prijavljenih kandidatk in kandidatov in pri tem uporabiti jasna, neutralna in nedvoumna merila. Pomembno je poudariti, da bo direktiva Evropske komisije veljala le za podjetja, ki kotirajo na borzi in imajo več kot 250 zaposlenih ter več kot 50 milijonov evrov letnega prometa. Predlog torej ne velja za mikro, za mala, za družinska in za srednje velika podjetja. V javnosti se večkrat sliši očitke, da uvedba ženskih kvot ne pomeni prave enakopravnosti, čez da bi ženske zasedale najvišja mesta le zaradi izpolnjevanja kvote in ne zaradi dejanskih kompetenc, ki jih imajo. Zato bi želela še enkrat podariti. Kompetence in zasluge bodo še naprej glavno merilo za zaposlitev. Direktiva bo zagotovila, da bodo pri izboru članic in članov neizvršnih odborov imele prednost ženske pod pogojem, da so premalo zastopane in imajo enake kvalifikacije kot moški kandidati. V primeru, da gre za podjetje, kjer večino predstavljajo ženske, pa bodo imeli prednost moški kandidati. Evropska unija že več kot 50 let uspešno spodbuja enakost med spoloma, vendar na enem področju še nismo videli napredka, v upravnih odborih. Zgled, ki so ga dale Belgija, Francija in Italija, ki so pred kratkim sprejeli zakonodajo glede uvedbe obveznih ženskih kvot med 30% in 40% v večjih podjetjih, že opažajo napredek. To jasno kaže, da lahko obvezujoči ukrepi s časovno omejitvijo spremenijo situacijo na boljše. Cilj, da se doseže vsaj 40% zastopanost premalo zastopanega spola za neizvršne položaje, bi tako bila treba doseči do leta 2020. Medtem, ko bodo imele javna podjetja, kjer imenovanje opravljajo javni organi, na voljo 2 leti manj, samo do leta 2018. Predlog bo veljal za približno 5000 družb v Evropski uniji, ki kotirajo na borzi. V Evropi ženske trenutno predstavljajo 60% univerzitetnih diplomantov. V času, ko je gospodarska rast tako pomembna, si ne moremo več privoščiti, da ne bi izkoristili talenta in znanj polovice populacije.